Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Sem Franci Donko, socialni delavec, z vami na Novi 24 TV v oddajah na temo socialne problematike. V današnji oddaji bomo spregovorili o pomembnosti kmečkega stanu. Na to temo pa smo pripravili tudi prispevek. Predlagam, da si ga skupaj ogledamo. Kaj bi na današnji položaj slovenskega kmeta porekla Anton Martin Slomšek in Janez Evangelist Krek? Slomška smo pred leti razglasili za zavetnika kmetov, slovenskega kmetijstva in kmetijskega slovstva. Na prvem vseslovenskem zboru kmetov, ki je potekal pred rojstno hišo Slomška, smo slišali besede, da imamo priložnost, da se spomnimo na preteklost, sedanjost in prihodnost slovenskega kmeta, podeželja, avtentičnega kroga slovenskega narodnega občinstva, ki je ostal zvezd slovenstvu, slovenski zemlji, slovenski besedi in krščanstvu. Drugi narodni buditelj Janez Evangelist Krek se je leta 1892 vrnil z Dunaja z velikimi načrti za delovanje med kmeti in delavci, ki so se mu porodili v stikih z dunajskimi krščansko-socialnimi krogi. Potreba po takem delovanju je bila velika, saj se je zlasti podeželje v tistem času znašlo v gospodarski krizi. Tedaj so veliko večino slovenskega prebivalstva predstavljali kmetje, začelo pa se je že porajati delavstvo. Kmete so težili davki, domači in tuji oderuhi so jih pehali v dolgove, tako da so kmetije prihajale na boben. Krek je čutil, da je treba kmete rešiti teh vezi. Rešilna bilka je bilo zadružništvo s posojilnicami. Začel je ustanavljati hranilnice in posojilnice, v katerih so kmetje združevali denar in dobivali posojila z nizkimi obrestmi. Tako so izjemni narodni voditelji položaj kmetov in malega človeka nekoč že rešili. Kako pa je slovenskim kmetom, ki ga je vojna in povojna oblast spravila na kolena danes? Slovenci smo znani po dobrem značaju, delavnosti in ustrajnosti, zato nas drugi narodi spoštujejo, občudujejo našo marljivost in nam zavidajo naše uspehe, je v intervjuju pred meseci dejala pravnica Vera Mejak. Aktualna vlada pa se vede, kot da tega ne vidi. Na vse načine otežuje poslovanje družinskih podjetij in kmečkih turizmov na podeželju, ki, kot pravi Mejakova, razočarani zapirajo svoja vrata. Barvitost krajev, lokalni izdelki in umetnine pridnih rok so sodobna gesla za prihodnost podeželja, a davčne blagajne, birokracija in nalaganje vedno novih zahtev pričajo o nerazumevanju potreb kmetov in podeželja in povzročajo pospešeno zapiranje družinskih kmetij, ki so garancija za ohranitev slovenskega podeželja. Kako se godi slovenskim kmetom, bomo spregovorili v današnji oddaji. V studiju lepo pozdravljam današnja gosta, doktorico Marto Cera in magistra Janeza Kunca. Za začetek bi vaju prosil, da se za naše gledalke in gledalce predstavita, povesta, kaj počneta in kako sta povezana z današnjo temo. Lep pozdrav v mojem imenu, magister Janez Kunc, zaposlen trenutno v gospodarskem zavodu Ljubljana in vodja osnovnega centra Preska, drugače po profesiji sem pa veterinar. V kmetijstvu sem že praktično od majhnih nog živel, odraščal na kmetiji do osnovne šole, majhno prej, se preselil v Ljubljano. Potem pa vedno prosti čas preživljal na kmetiji. Kot tak polmestni otrok, videl dobre strani tega, slabše majhen manj, ampak na nek način me je to prevzelo, tako da enostavno sem se odločil potem za smer veterino, ki ima širši pogled na kmetijstvo, srednja šola, fakulteta, podiplomski študij in potem univerza, teren in pa sedaj pol specialistična dejavnost. Hkrati ste se pa odločili tudi za politično dejavnost. Dolgo časa človek stiska zobe in pri sebi razmišlja, kako bi lahko se določene stvari drugače naredile. Vendar, glede na razmere, ko gre dejansko samodol, ne morem biti več tiho in na nek način hočem nekaj prispevati. Če bo uspelo, bom zelo zadovoljen, če ne, bom pa pri sebi meren. Poskušal sem, tako da... Izvolite. Jaz sem pa Marta Ciraj, sem doktorica kmetijskih znanosti, mama 4 otrok in trenutno delam na Ministrstvu za zdravje, pravzaprav že kar nekaj let in sicer v službi za mednarodne odnose evropske zadeve. Bila sem pa prej na Ministrstvu za kmetijstvo v prvi vladi,
in sicer glavna kmetijska inšpektorica, zadolžena tudi za lovstvo, ribištvo, fitosanitarno inšpekcijo in gozdarstvo. Prej sem bila še kmetijska svetovalka, tako da sem kar nekaj delala v kmetijstvu, obenem sem pa kmečka hči in sem to vedno ponosna na to, da sem kmečka hči še vedno in imam brata, ki kmetuje. Tudi vi ste se odločili, da se boste angažirali tudi v politiki. Kakšni so vaši razlogi? Ja, prav tako bi rekla, da se čutim dolžno. Menim, da moramo tudi mi, kristjani, dolžni smo sodelovati. Prej smo videli dva človeka, ki izhajate iz naših logov, Anton Martin Slomšek in pa Krek. Oba sta bila globoko verna in globoko zavedna in sta vedela, da je treba tudi delati, tudi se izpostaviti, tudi pobrati kakšne kritike, ki jih je veliko krat slišati, ampak ne moremo nedejavno sedeti in čakati, da se bojo stvari same od sebe uredile. Za gledalke in gledalce povejmo, da sta se oba odločila, da bosta svoje znanje in izkušnje poskušala dati Sloveniji preko stranke Glas za otroke in družine. Iz uvodnega prispevka smo videli, kako so se kmetje v svoji zgodovini prebijali tako ali drugače. Veliko je bilo izzivov, hkrati pa je bilo tudi kar nekaj narodnih buditeljev in tistih zavestnih in zavednih ljudi, ki so kmečkemu stanu pomagali skozi težave, kakršne so se zgodovini pojavljale. Magister Kunc, kaj bi rekli glede na uvodni prispevek, kje je slovenski kmet danes? Slovenski kmet danes, glede na razmere čez mejo, je nekje na tisti stopni, kot so bili naši konkurenti ali pa naši kolegi čez mejo, takoj po drugi svetovni vojni. Kar se organizacije tiče, lahko rečem, so kmetje, ki so na visokem strokovnem organizacijskem nivoju, vendar predvsem v živinoreji kot taki v organizacijskem nivoju, in pa v reji plemenskih živali, pa lahko rečem, da so nekje na nivoju, kot so bili naši, kot so naši sosedje, nekje malo po drugi svetovni vojni. Ves ta čas po drugi svetovni vojni, ko se je zamrlo to rejsko delo, ko je bilo neka plansko gospodarstvo, tega povezovanja med rejci ni bilo. Če pogledamo v zgodovino, recimo samo ribniški konec, pred drugo svetovno vojno, razstava živali, preko 100 živali, rejcev ogromno, to je bil krajevni praznik, velik krajevni, pa regijski praznik. In podobno je bilo tudi po drugih krajih v Sloveniji. Tudi kmetije so bile na nek način večje, bili so gospodari na teh kmetijah, ki pa jih je potem sistem po drugi svetovni vojni na nek način, lahko rečem, likvidiral, obglavil ali na nek način zatrl, pobral boljše površine, povezal v neke kombinate, zmanjšal možnost oziroma površino zemljišča in tako, da so se kmetje enostavno samo preživljali iz roku v usta in pa seveda demografska politika, ki je vabila mlade kmečke fante in dekleta v tovarne in s tem še dodatno siromašila ljudi, se pravi, in tudi znanje in pa inovativnost na kmetijah. Doktorica Cieraj, da se navežem na magistra Kunca, izhodišču nekako nam je povedano, da je totalitarna oblast imela en svoj pristop do slovenskega kmeta. Kaj točno se je slovenskim kmetom zgodilo v času, ko je bila osvoboditev in ko bi moral tako rekoč kmečki stan bolj zaživeti kot pred vojno? Dejansko je v preteklem obdobju totalitarni oblasti bilo vse to, kar je magister Kunc povedal. Kmetje so izgubili ogromno zemlje, bila je nacionalizirana, kolektivistično gospodarstvo, pa zadruge po sovjetskem vzoru in podobno se je dogajalo. In veliko pričakovanje je bilo, še posebej glede na to, da je bila kmečka srednja tudi organizirana kot prva politična stranka, da se bodo stvari po samosvojitveni vojni pričele izboljševati. Vendar stopili smo v tržno gospodarstvo, in v bistvu nismo bili pripravljeni na to. Potekal je proces denacionalizacije, kjer se je zapletalo in še postopki še danes tečejo. Stopili smo v Evropsko unijo, sprejeli predpise Evropske unije, ki so jih je ogromno in to
izvajanje teh predpisov je veliko krat pri nas še bolj rigorozno kot pa v sami Evropski uniji. In tukaj je velik problem za našega kmeta, ker preprosto mi uveljavljamo predpise ne samo na kmetijskem področju, ampak tudi drugod, bolj rigorozno, kot pa so predpisani v Evropski uniji. In veliko krat manj življenjsko, prej je bilo rečeno, da čez mejo gledamo. Naši kmetje veliko hodijo, jaz sem iz koroškega konca in naši kmetje veliko hodijo gledati čez mejo v Avstrijo, ki je bila kar nekaj let pred nami v Evropski uniji. Tam rešujejo stvari življenjsko. Pri nas pa se zelo močno bremeni kmeta s temi predpisi in ga dušimo. Obenem poteka po eni strani, čeprav je bila strategija leta 1993 že zelo dobro zastavljena, jaz sem sama sodelovala že pri prvih izhodiščih za to strategijo, da se bo kmetu omogočilo kot strateško kmetijstvo, kot močno strateško panogo, je bila strategija slabo izvajana, tudi kasnejša resolucija, ki je bila sprejeta, se ne izvaja tako, kot bi bilo treba. In na kmeta se pritiska iz vseh strani. Pritiska se, zahteva se od našega kmeta, da bi deloval, se pravi, v zelo slabih razmerah, 75% zemlje, ki jo kmetje obdelujejo, ki jo obdelujemo, lahko je v težkih pogojih. A ne? In v teh pogojih biti konkurenčen je zelo težko. In obenem imeti ostre predpise je še težje in obenem ne imeti dovolj državnih spodbud, tudi to smo pri nas bolj strogo vzeli, kot pa bi bilo treba. In tako da kmetje se znajdejo zdaj v okoljskem, potem v administrativnem in v primežu tudi ljudi, sosedov in tako naprej. In preprosto je veliko stvari treba postoriti, da se bo omogočilo preživetje in pestro strukturo tako od malih kmetov, srednjih kmetov in velikih kmetov. Se pravi, pestra struktura mora biti, ker drugačne si mi v naši Sloveniji ne moremo privoščiti. Prav tako je pritisk na kmetijsko zemljo, na najboljšo kmetijsko zemljo, tak, da ne vem, ti ljudje, ki to počnejo, ali imajo kakšno vizijo za preživetje slovenskega naroda. Magister Kunc, slišali smo nekak izhodiščno besedo, meni je ostalo v ušesu tako, da se velik pritisk izvaja na slovenske kmete. Vrniva se še za trenutek na zgodovino, pol preteklo zgodovino. Če vzamemo samo primer Dražgoš, nedavno vemo, kakšen praznik se je tam dogajal. Povojna obnova Dražgoš je bila praktično prepuščena prebovalcem, ki so bili kmetje. In ko je prišel minister Kambič, je eden od kmetov, ko je minister Kambič predlagal, da bo v vasi en velik blok za vse kmete in ena ogromna kolhozna zadruga, mu je ta kleni Dražgošan pljunil v obraz, torej obnova Dražgoš je bila s tistim trenutkom končana. Kako so kmetje na podlagi tradicije, kaj jim je dajalo moč, da so se uprli tako imenovani sovjetizaciji tudi našega kmetijstva takoj po vojni? No, kmet, še v mojem mladosti je bila ta beseda ko nek način omalovažujoča. Ampak sam kmet kot tak, ki je generacije rastel na tej svoji zemlji, ima čist nek drugačen pristop do te svoje zemlje, drugačen odnos. On se tam počuti domačega, močnega in skozi stoletja, lahko rečem, na določenih področjih, so se te generacije učile živeti s tem okoljem. In dobro vedo, da kakršnokoli nenormalno poseganje, oziroma tovrstno poseganje, ki ni primerno za dotično okolje, nima nobenega uspeha. In kmet, ki se je vedno boril na svoji zemlji, iz svojo zemljo, z okoljem, kjer je živel različno, težko okolje, je vedel, da mora biti odločen, hiter in pa strikten, da lahko sploh preživi. In s tem se je naučil neke zdrave pameti in pa pogumnega srca, s tem pridobil zdravo pamet, pogumno srce, da je lahko ta kmet to v Dražgošah naredil. In hvala Bogu, ni bil edini, po Sloveniji je bilo še veliko takih. Tudi moj stari oče, pa ne, da se lahko pohvalim, da nekaj te zgodovine vem,
je zaradi te svoje klenosti preživel 7 mesecev v Litostroju. Tako da poznam, res iz besed nisem doživel, ker sem mlajši, ampak iz besed svojega starega očeta, svojega očeta, ki je izrod nad Logatcem, vse te zgodbe, ki so se dogajale med in po drugi svetovni vojni, tako da ne verjamem vsem zgodbam in pravljicam, ki se zdaj, ki jih govorijo po razno raznih medijih. Doktorica Cirajeva, torej kmet je nenehno bil pod velikim pritiskom, včasih morda bolj ideološkim, sedaj pa pod velikim bremenom razno raznih predpisov in birokracije. Kakšna je vizija oziroma kaj si kmetje sami želijo in kako se odzivajo na nalaganje vedno večjih birokratskih bremen in podobno? Po eni strani dejstvo je, da kmetije, število kmetij pada. Se pravi, veliko kmetov opušča to dejavnost in v zadnjih letih smo priča, da je od leta 2000 do danes, do 2016, propadlo 17 tisoč kmetij. Površina obdelovane zemlje po kmetiji sicer raste, kar naj bi bilo ekonomsko bolj učinkovito, vendar kmetje tudi opuščajo kmetovanje. To jih pravzaprav vsta kruti režim jih sili v to. Po drugi strani, kmetje začenjajo tudi z ekološkim kmetovanjem. To pa imamo dober trend, ker se kmetije, ekološke kmetije pa danes dosegajo že kar 9,1% celotne površine, ki se jo obdeluje. In kmet se odziva in si želi, predvsem si želi bolj prijaznega odnosa države do njega, več zaupanja se strani nadzornikov. Kmečki stan ima zdravo pamet in se da z bolj enostavnimi predpisi marsikaj doseči. Ni treba predpisu tako komplicirati, da morajo po pol dneva vsak dan pravzaprav porabiti za to, da lahko sledijo vsem tem zahtevam birokratskim. Poleg tega je veliko predpisov, ki so v medsebojnem navzkrižju, tako da si, da niso, da se izključujejo med seboj. Na tem področju je treba res veliko narediti. Na administrativnem področju je treba veliko narediti in več zaupanja polagati v kmeta. Poleg tega je kmetu potrebno omogočiti večjo izobrazbo. Kljub temu, da je kmet bistveno bolj izobražen, kot je bil, je še vedno premalo za zahteve, ki so danes pred njim, kajti kmet je podjetnik. In sicer podjetnik, ki mora znati od A do Ž praktično vse. In jaz gledam na kmeta kot na poklic, ki bi moral biti v družbi najbolj cenjen. Med najbolj cenjenimi poklici. Zato, ker kmetijstvo nas preživlja, nam daje varnost, dolgoročno gledano, glede na vse to, kar se dogaja okoli nas, klimatske spremembe, naravne nesreče zaradi tega in drugače, nas delajo ranljive. In če ne bomo imeli dovolj hrane, dovolj kmetov, ki bodo to hrano pridelovali, bomo zelo hitro lačni. Kajti meja med lakoto in pa preobilim je zelo tanka. Magister Kunc, pogleva za trenutek na področje davkov. Ali menite, da so davčne blagajne primeren ukrep, da se z njimi obremeni majhna družinska podjetja, ki so v glavnem na kmetijah, majhne družinske kmečke turizme in pa kako na splošno država preko nepremičninskega in podobnih davkov pritiska na kmete? No, to so področja, ki v neki kmetijski politiki niti niso zajeta. Vse te obveze prihajajo recimo preko ministrstva za finance, davčne prave in vse te stvari. To so tiste dodatne obveznosti, tiste dodatni računovodski standardi, ki kmetu jemljajo čas, voljo in pa na nek način veselje do nadaljevanja. Za tako majhne zneske, za tiste dopolnilne dejavnosti, ki se vršijo na kmetijah. Naj v tem primeru rečem še to na nek način naumnost. Če hoče kmet preživeti, že nekdaj je bilo, se je ukvarjal z večjimi stvarmi. Zelo malo je bilo specialističnih kmetij v Sloveniji v preteklosti. Odvisno od okolja. Nekje je prevladovalo poljedelstvo, pa je bilo nekaj živinoreje zraven, druge živinoreja in poljedelstvo, gozdarstvo
in pa še kakšna domača obrt in te stvari. Se pravi, da so lahko kmetije z vsem svojim življem in tudi večje kmetije s svojimi hlapci, deklami preživeli. Vsi. In dokaj dobro živeli. Zdaj pa so obveze, če hoče nekdo po pravilih delati, praktično vsako to dejavnost, ki ni osnovna, posebej prvič registrirati, voditi evidence in tako naprej in tako nazaj, zraven pa še, ne vem, kdo se boji, koliko davko kmet skrije, ker je obdavčen tako preko zemlje, ki ima katastrskega dohodka, vedno karkoli proda, se vse vidi, so pavšalisti in vse evidence so in tega davka ni ne vem kako veliko. Veliko več, jaz mislim, da uide denarje tem veznim členom med kmetom in pa končnim kupcem, razni preprodajalci, oziroma te, ki odkupuje od kmetov, jim olajšajo na nek način prodajo, seveda pa kmet tukaj najmanj dobi. Tako da tukaj, kar se tega tiče, bi bilo lahko zelo, zelo manj. Poleg tega pa še iz svoje prakse kot z veterine in prej še z fakultete, ko smo poskušali veterinarsko službo na nek način modernizirati, je po vseh teh delih kmetije bolje zakotno, ali pa, če tako rečem, lepši kraj je. Bolj tam na teh področjih kmetije težijo k turizmu, ampak infrastruktura pa tega še ne dosega. Sneg, ni elektrike za 2-3 dni, signal, vprašanje, kakšen je telefonski signal za povezavo teh modernih naprav, da to dela tako, da je davčna uprava zadovoljna. In tukaj ti ljudje, ki to predpisujejo, imajo premalo tega v vidu ali pa sploh niti ne poznajo. Grejo mogoče na izlet, sedijo na klopco in je vse lepo in prav. A ne? Kmet mora pa tam živeti 24 ur na dan. In na nek način enačijo pogoje urbanih središč z pogoji teh visokogorskih kmetij, oddaljenejših, odročnejših kmetij. Imamo pri nas poseljenost, vaška poseljenost, predvsem v tem nižinskem delu Slovenije. Več in manj posod, kjer je pa hribovito, so pa kmetije daleč vsaka druga od druge. In te infrastrukture ni tako dobre, kot si nekateri predstavljajo, da to gre in da vsi kmetje imajo zdaj mobitele, telefone, internet, širokopasovni internet, da lahko vse te aplikacije spremljajo, preko teh aplikacij vodijo svoje podjetje, svoje kmetje in tako naprej. To ni v realnem svetu, to ni tako. Kmetje so to seveda davčni uprave in tem tudi jasno povedali. Doktorica Ciraj, omenili ste 17 tisoč propadlih kmetij. Koliko je recimo tudi uvedba davčnih blagajn, smo videli, da je pripomogla k velikemu številu zaprtja družinskih kmetij. Še večji problem pa je, da mladi, ki potem ne vidijo prihodnosti in preživetja na kmetiji, da odhajajo tudi v tujino, kako lahko država oziroma ena pametna vlada tak primer, tak trend obrne v pozitivno smer? Ja, to je vsekakor, eno je to, kar smo že govorili, a ne, z zmanjšanjem zahtev, se pravi z več pameti, zdrave pameti, da se kmetje razbremenijo teh nepotrebnih administrativnih bremen, obenem tudi glede predpisov, na primer za pridobivanje kmetijskih zemljišč iz pogozdenih zemljišč. Mi vemo, da imamo okrog 63 ali še več odstotkov že gozda in da se zarašča. Veliko slišimo o tem, da se zarašča gozda, ne? In zemlja. In ko se kmet hoče pridobiti zemljo nazaj, recimo, da bi jo obdeloval, se mu postavlja vse mogoče ovire. Do pol hektara je mogoče nekako narediti brez kakih hudih posegov, sicer pa je treba spreminjati občinske plane in to trajajo leta in leta in mladi ljudje preprosto, zdaj pa sploh, ko je še nekoliko več možnosti za zaposlovanje zunaj, ne morejo čakati na to, da se bodo te stvari spreminjale. Poleg tega, recimo, poznam primer mladih kmetov, ki so postavili hmeljišča in hočejo kmetovati perspektivne kmetije, potem se pa ljudje uprejo. In tukaj tudi država nič ne naredi, ker ne more nič narediti, pravi, in enostavno ne more zaščititi kmeta, lahko bi ga, ne, če bi drugačno politiko se vodilo tudi na splošno do kmetijstva.
Treba bi bilo kmetijstvo postaviti tako kot recimo v Švici. Švica ima recimo primerjalno gledano, to se pravi gor vzeti stana. Ne? Kmetijstvo je tam res spoštovano. In ta konflikt recimo med kmetom pa med drugimi ljudmi je bistveno manjši, če tudi država k temu pripomore. Če kmeta gleda kot tistega, ki je stebr družbe in ki mu ne postavlja ovir in ki tudi javno mnenje se s tem spreminja skozi to, a ne? Ker če država kmeta ceni in spoštuje, ga ima kot sogovornika, potem je tudi popolnoma drugače gledali jo ljudje. In če kmeta zaščiti, pa obrazloži, recimo se da vse s pametnimi razlagami, tudi znanstvenimi, če je potrebno, recimo v takih primerih, kot gre za te postavljanje teh nasadov hmeljarskih, ki praktično zdaj le, recimo burijo duhove že kar nekaj časa tam gor po mojem koncu, ne, tu bi se morala država bolj angažirati in zaščititi kmeta. Se pa ne upa postaviti zato, ker so tukaj pač drugačni in ne vem kakšni interesi. Ne. Magister Kunc, še vzamem, ako je izhodišče navajanje doktorice Ciraj, torej za nek del zemlje, ki bi ga hotel zopet kmet spraviti v pogon, očistiti, obdelovati, je treba izpolniti cel kup birokratskih zahtev. Po drugi strani pa vidimo, da v primeru recimo Magne Štajer, da so pa šli hektari najboljših kmetijskih zemljišč, ki hkrati stojijo na rezervarju pitne vode recimo za Maribor. Kaj pravite na takšno nesorazmerje? No, na začetku je gospa dr. Cireva že omenila resolucijo. Ta resolucija o strateških usmeritvah razvoja slovenskega kmetijstva in živilstva do leta 2020 v točki 3 pod operativne cilje omenja varstvo najboljših kmetijskih zemljišč pred trajnim spreminjanjem namembnosti in izboljšanje proizvodnega potencijala zemljišč. Tukaj vidimo, da država se praktično, oziroma tisti, ki so zdaj odgovorni za to področje, se ne držijo teh svojih usmeritev ali pa enostavno niso uslišani od tiste večine na vladi in pa od ostalih resorjev, ker je interes samo pridobiti denar, ampak še tisti denar, ki tej struji ustreza v državo in povozijo vse lepe besede, ki so jih izrekli pred tem. Kar se tega tiče, je za samega kmeta zelo, zelo težko recimo prekategorizirati določeno zemljišče, če se odločil širiti svojo kmetijo iz gozda, iz gozdnega področja v kmetijsko področje, v obdelovalno površino. Že to je težko. Primer enega kmeta, ki je v gozdu praktično, no, to je pa čist spet nek drug nonsens, dejansko je bil gost in je razširil svojo rejo konj, tako, da doma že niti ni imel več dovolj prostora. In se je v tem gozdu, ki pa je bilo v zemljiških knjigah okarakterizirano kot obdelovalna površina, se pravi, da je bilo to zaraščena površina, pa že kar nekaj 10 let, tako da je bil kar lep gozd, imel 60 glav konj na tem področju, konji so bili zunaj, na svežem zraku, dejansko žrebeta so bila zdrava, res pa je, da so jih spremenili tisto krajino. Od veterinarskega inšpektora, kmetijskega inšpektora, gozdarskega inšpektora je imel na vratih in je mogel to relativno dobre pogoje za živali enostavno ukiniti, ker je naredil veliko škodo na gozdu. Ampak to je bilo dejansko zaraščena površina, ki je bila drugače izkoriščena. In to so te nonsensi, ki se venomer dogajajo tistemu, ki želi nekje na pošten način se širiti in pa organsko širiti. Lepo počasi in pa stabilno. Poleg tega druga nekak ta neumnost, ki se je zdaj dogodila. No, da se vrnem na prejšnjo vprašanje, kaj bi sploh kmet želel. Ne? Kmet želi nekje varno in pa stabilno okolje za dalj časa. In ravno ta problem, ki se je zdaj zgodil s tem zakonom o množičnem vrednotu nepremičnin, kaj se je zgodilo tistim pridnim kmetom, ki mislijo naprej, za naslednje rodove, ko so določeno zemljišče poleg sebe, pa kjer nekje, takrat, ki je bil čas, dali v namembno zazidljivo. Mogoče bo širil gospodarsko poslopje, ali bo pa en od otrok imel zraven parcelo, da bo hišo si naredil lepo za svojo družino in po potrebi pomagal še
tistemu, ki bo doma na kmetiji, da bo šlo to delo naprej. Ne? Zdaj bo pa za to svojo gospodarnost kaznovan z višjimi davki. In pa predvsem ti kmetje, ki so v okolici urbanih središč, praktično nazadnje, če se bo nekdo želel polastiti njihovega zemljišča, ki ga je nekdo drug pretvoril kmetijsko zemljišče v zazidljivo, zdaj zakonom o investicijah, ko se že točno imenuje, enostavno mu bo povzeto, če ga ne bo hotel prodati. Ne bo hotel prodati te svoje zemlje, od katere živi. To so pa take stvari, ki jaz mislim, da v neko urejeno demokratično družbo ne spadajo. Doktorica Cirajeva, slišali smo o tem, da se v nekaterih primerih kmete tudi razlastnini, recimo, če pogledamo samo primer po vojni, z nacionalizacijo, kako se je kmetom vse vzelo. Hkrati se pa zdi tudi neverjetno, da je Cerarjeva vlada grozila kmetom, recimo v primeru Magne Steyr, ki ne bi hoteli svoje najbolj plodne in najbolj kakovostne zemlje dati, jim je grozila z razlastninjenjem. Kako v tem primeru, kje so meje spoštovanja zasebne lastnine, pravice kmeta do najboljše obdelovalne zemlje in teh tako imenovanih skupnih ali pa višjih interesov? Ja, z novim sistemom, v katerega smo stopili leta 1991, bi morala biti lastnina, osebna lastnina sveta. To je prvo, kar je. In to, da se je grozilo kmetom, zdaj v tem času, ko smo slišali, kako se je dogajalo z Magno, jaz sem slišala pripovedovati, kako je bilo v preteklosti, ko so po vojni jemali zemljo. In moram reči, da nisem mirno spala, ker sem slišala, da se dogaja nekaj takega, kar je za današnji čas absolutno nesprejemljivo. In poleg tega sem poslušala tudi zadnjič po studiu City, kjer je državni sekretar, današnji aktualni, na ministrstvu za gospodarstvo, mislim, povedal, da so podpisali degradirana območja in da jih bodo odslej naprej ponujali strateškim partnerjem. To bi jaz povedala, da popisana so bila ta zemljišča že pred Magno in da so bila zbrana že v prejšnji vladi, da se je vedelo za nje in vedelo se je, kje so in koliko jih je. In potem je povedal še dalje, da smer razvoja določa kapital. Tukaj se pa mislim, da vse ustavi. Ker kapital za vsako ceno, kje so tu zdaj kakršnekoli perspektive dolgoročne, če gledamo tudi v mednarodnem merilu, imamo predpise, recimo, na najvišji ravni Združenih narodov, kot je, na primer, prihodnost, ki jo hočemo. Imamo še druge predpise, ki govorijo o tem in na mednarodnem področju imamo tudi v okviru zdravstvene organizacije, svetovne zdravstvene organizacije predpise, kjer izrecno piše, da kapital nikoli ne sme imeti prednost pred zdravjem ljudi. In recimo v tem primeru, ko je šlo za razlastit, oziroma za Magno, a ne, se je zgodilo ravno nekaj podobnega, da je imel kapital apsolutno prednost in če slišiš to iz ust državnega sekretarja, da smer razvoja določa kapital, potem je tukaj treba narediti rdečo luč. To je alarm. Ne moramo tako razmišljati danes. In če razmišljamo o tem, da bomo zdaj ljudi kar razlastlinili, to smo popolnoma na napačni poti. In če pomislimo pri tem, da smo izgubili od leta 1991 dalje skoraj 100 tisoč hektarov kmetijske zemlje, da smo pustili, da smo jo zreducirali na tako raven, da je praktično ne moremo več samo skrbe zagotoviti za vse, kar bi potrebovali. Mislim, tukaj se na tak način ne moremo pogovarjati in je treba narediti strategijo in odločno se zavzeti za to in odločno postaviti merila, da kaj je pa popolnoma neodtoljiva pravica. To se ne more tako, mislim, skratka, tu je treba narediti tudi s predpisi. V zakonu, v ustavi, recimo imamo napisano, v 71. členu varstvo zemljišč. In tukaj imamo država skrbi za gospodarski, kulturni in socialni napredek prebivalstva na gorskih in hribovitih območjih. Potem zakon določa zaradi smotrnega izkoriščanja posebne pogoje za uporabo zemljišč in zakon določa posebno varstvo zemljišč. Mi imamo v ustavi podlago in jo moramo tudi izkoristiti. Lahko sprejmemo zakone, če bomo to hoteli, ki bojo ščitili to zemljo in ščitili tudi pred takimi posegi, kot je razlastninjenje.
Slišali smo celo vrsto zelo zaskrbljujočih izjav in pa ugotovitev. Magister Kunc, če pogledamo, zmerom je za izvajanjem neke zakonodaje stoji neka vlada. Trenutno vodi kmetijsko ministrstvo, vodijo socialni demokrati, njihov predsednik oziroma tudi kmetijski minister je Dejan Židan, ki vsaj na Twitteru ni zelo tako pripravljen na dialog, kajti mene in še marsikoga je kar zablokiral. Kako vidite vi politiko, kmetijsko politiko, ki jo vodijo socialni demokrati trenutno in kakšna bi bila kmetijska politika vaše stranke? No, en izmed vzrokov, da sem se priključil stranki Gibanje za otroke in družine, stranka za otroke in družine, je bila tudi ta, kjer je postavljala v spredje družino, osnovno celico. In že samo podeželje, okolje je tisto slovenska, bila slovenska srčika, pa tista osnova za slovenskost slovenskega naroda. Se pravi, za to narodno bit slovenskega naroda, tega je bilo največ zaznati v okolju oziroma na podeželju Slovenije. In tukaj je nekako moj cilj, da, ali pa želja, no, da poskušam dosežiti, da se tem ljudem vrne tisto dostojanstvo, katere jim pripada. To, kar je že prej kolegica Marta povedala. In zdaj, ta politika, vidimo na podlagi predhodnih izjav, na podlagi Magne, da je sam sistem zelo podoben, kot je bil leta 45. To mene skrbi. Jaz, kolega Židana, tudi on je veterinar, poznam že od prej, se je spremenil, glede na kar se tega tiče, meni še ni Twitterja zablokiral, ker nisem še na tak način ali pa na nek kakšen bolj oster način z njim komuniciral, se pa dejansko s to politiko zdaj ne strinjam. Tudi kmetje pravijo, prvi mandat, ki ga je opravljal, je bil čisto drug, je bil res tisti pravi za kmete, zdaj ta mandat pa enostavno, glede na to, da je predsednik stranke, podpredsednik vlade, enostavno kmetijstvo je nekako po strani, kar se tega tiče, in preveč preferira določena posamezna področja, sama sistemska ureditev pa močno, močno šepa. In tukaj noter potem postane kmetijstvo ribnik za druge interese, za druge birokrate in zato pa imamo tako stanje, kakršno ga imamo. Tako na področju varovanja kmetijskih zemljišč, tako na področju same birokracije, na področju inšpekcijskih služb in tako naprej in tako nazaj. In pa seveda na področju samega konflikta oziroma življenja v tem ruralnem delu Slovenije, na ruralnem področju, kjer ljudje kupujejo zemljišča, zazidljivo zemljišče zaradi tega, ker so cenejša zaradi nižjih komunalnih prispevkov. V reklami je lepa okolica, mir in vse te stvari, a ne? Narava. Potem pa, ko se te ljudje preselijo in se na nek način udomačijo z okolico, jih pa začne motiti delo, tisto osnovno delo za vzdrževanje kmetijskih površin, da lahko kmetija sploh živi. Nimajo tega odnosa do zemlje, kot jo ima kmet. Enostavno je še vedno v zavesti večina Slovencev, kot je bilo, kot so nas učili nekje v prejšnjem sistemu, da to je javno, da to je skupno. A ne? Ampak vemo, da če je nekdo lastnik, je lastnik, ta zemlja ima že od nekdaj lastnika. A ne? In zdaj vidimo, da se ljudje sprehajajo med njivskimi površinami, po kmetijskih zemljiščih, tako kot po parkih, recimo, kje so javne površine. Mislijo, je to njihovo, sprehajajo živali, se rekreirajo, nekateri celo imajo kakšne druge hobije, kot vožnja z motori, s gorskimi kolesi. A ne? Dostikrat pa ne tako blizu teh poseljenih področij, celo že kar nekaj kilometrov ven, kmetje na nek način se pritožujejo, da jim zmanjkuje kmetijskih pridelkov na njivah, ko pa želijo recimo ljudi, ki bi jim pomagali, da bi te kmetijske pridelke pobrali, pa bi jih
zastojn potem za delo, jim dali te kmetijske izdelke, da, ne da jih sam nekje nabere, a ne, pa ne dobijo interesentov za pomoč na kmetiji. Tako da tukaj je tak velik konflikt in jasno mora biti, kmet je bil prvi na tem področju, na tem, a ne, vsi ostali smo priseljenci in se moramo na nek način prilagoditi. In žal opažam zdaj tukaj glede te tako globalizacije, te liberalizacije, te probleme imajo tudi že druge države v EU. Odmeven primer je iz okolice Salzburga v Avstriji, ker imajo se zdaj tudi na sodišču, ker naj bi kmet plačal ne vem koliko, čez 50 tisoč evrov odškodnine svojemu sorodniku, ki je dobil tako zemljo na tak način, kot sem jaz prej omenil, da je pri nas praksa. Ne? In to je tisto, tista zavest ali pa tisti odnosi, ki niso več zdravi. Vsak gleda samo na se, kako bo sam preživel, ne gleda se pa na skupnost od družine naprej, od vzgoje otrok, kako živeti v neki skupnosti, kako sodelovati v skupnosti, kaj ima prioritete, kaj nima prioritete. Tudi jaz doma imam težave s sosedi, ker pač jim nekaj ni všeč, ne? Ampak žal s tem je treba živeti, če ne pa nekam v naravo ali pa nekam, kjer je tvoje, pa delaš okoli nobenega, potem boš pa lahko počel kar te volje. Vidimo, da imamo kar kot družba težave s spoštovanjem kmečkega stanu kmetov, čeprav so kmetje ne samo, da priskrbijo hrano, ki jo tako zelo cenimo, ekološko, običajno. Hkrati pa so kmetje tudi nekak prenašalci in zaščitniki tradicije in kulture. Kako vidite, ali je trenutno slovenski, sodobni slovenski kmet, ki mogoče ima, ne vem, vse kompletno mehanizacijo in podobno in je, ne vem, že tok in tok otovorjen z birokratskim delom, ali je še vedno zaščitnik kulture in pa tradicije, kakršno sta Slomšek in pa Krek, recimo, za slovenskega kmeta že spoznavala? Ja, tukaj mislim, da je kmeta kar precej že oplazilo tudi to življenje. Posebej to, tisti kmetje, ki imajo večje površine, se že kar zelo veliko krat celo ob nedeljah ne morejo odreči delu in tudi ob nedeljah delajo. Recimo del kulture na podeželju je bilo tudi to, da so šli vsi k maši. Recimo cela družina se je pražnično oblekla in šla k maši in so imeli gospodov dan. Danes je tega manj, oziroma bistveno manj. Tako da tukaj je že ta moderni način življenja močno plusnil tudi na kmetije. Tudi digitalizacija, vsaj delno, kolikor je z mobilnimi telefoni in pa televizijo in tako naprej. In vse te stvari kmeta tudi že odvračajo od te tradicionalne vloge, ki jo je včasih imel kot pri ohranjanju kulture, recimo tako, da so imeli kmetje tudi razne kulturne skupine, kjer so se družili, pa so igrali igre in prenašali stare običaje in tako naprej. Tako da se kar bojim, da je tu tudi močno že načeto vse to kmečko življenje. Obenem pa, če pogledamo recimo starost kmetov, starostna struktura kmetov je zaskrbljujoča. Poprečno recimo so gospodarji na kmetijah danes okrog 55 do 57 let, take starosti. In kmečke družine so sicer še negovalke te tradicije, da živijo v medgeneracijskem sodelovanju, da so stari starši in mladi skupaj. In to je, hvala Bogu, še bolj prisotno kot pa drugje. Vendar je problem, ker je veliko kmetov brez družice. A ne? Največkrat so sami ostanejo fantje, ki nimajo. Ne najdejo si dekleta, ki bi bilo primerno in pa želelo delati na kmetiji, zato ker kmečko delo, kot smo rekli, ni cenjeno. Obenem se ni družbeno vrednoteno, obenem se je za naporno, ker zahteva 24-urno prisotnost na delu in so le redke tiste res ženske, ki so pripravljene tako delati. A ne? In tukaj je velik problem nad podeželju ravno to, a ne? Da imamo vse manj, recimo jaz sama iz tega okolja, pač v katerem sem bolj domača, vidim, da recimo danes je
se marsikaj porušilo, kar je bilo včasih. Recimo tudi otroci, včasih so jih imeli stari starši, danes so veliko krat že otroci tudi v vrtcu. In zaradi tega, ker je kmet praktično prisiljen za te dejavnosti, ki jih je že omenil Janez, početi vse mogoče, da preživi. Recimo kmečke gospodinje so, če so, so tako obremenjene, da praktično pečejo kruh, delajo ne vem kaj zraven še in potem nimajo niti časa več, da bi same skrbile za otroke, če ni starih staršev zraven, recimo, ali pa so celo vsi upreženi v to. Tako da, ja, mislim, kakor vidim, je precej načeto to, ta tradicija, ki jo prenašajo kmetje. Ne glede na to, pa je več vere pri kmetu. To je negovalec vere, je pa še vedno kmet. To sem prepričana zaradi tega, ker spoštuje, ker živi z naravo in jo ceni, ve, da je odvisen od narave, ve, da je vse Božje stvarstvo, da je vse tisto, kar ima, da je dejansko dano, čeprav mora veliko tudi sam prispevati, ampak je vse odvisno dejansko od zgorej, od vremena, od tega, kar pač mu nudi narava. In je tukaj veliko več povezanosti in zdravega odnosa do stvarnika. To pa se mi zdi, da je pa ena velika baza tudi za slovenski narod, da imamo še to, še kmete, tudi če ne prakticirajo več toliko, kot sem rekla, prej so obremenjeni in tako naprej, imajo v sebi. Ko se pogovarjam recimo s kmeti, vidim, kako globoko čutijo, kako to globoko dojemajo, čisto drugače, kot pa nekdo, ki površno živi in kako znajo ceniti vse tisto, kar se pridela, kako se veselijo, recimo, ko gredo po poljih, ko rastejo stvari, vedo, da to raste, da je to dano, da je to, skratka, življenje daje, je dano od stvarnika, tudi rastlini in vsemu, in to je čisto drugačen, empirični odnos praktično. Omenili, izpostavili ste kar veliko zanimivih izhodišč. Eno od tem je tudi, da mladi gospodari ostajajo sami, da so nekdaj si fantje na vasi prepevali lep zares je samski stan, po novem lep zares je kmečki stan, ker je temu zelo podoben. Kakšno spodbudo, magister Kunc, bo vaša stranka mladim, ki se odločijo recimo ostati na podeželju, ki se odločijo recimo za vedno večjo priložnost, kot jo tujini prepoznavajo vedno turizmu, sploh, ker Slovenija te možnosti ima, kakšno spodbudo in kakšne boljša izhodišča, kot trenutna vlada lahko mladim ponudite? Mladi so trenutno čist drugega duha, kot se bila moja pa še starejša generacija. Enostavno, vse okolje jih je na nek način vzgojilo v ta smer, da gledajo, kaj se splača. A ne? Kot sem na začetku omenil, kakšen duh je, oziroma, kakšen človek je lahko preživel na kmetiji, a ne? In tudi, če mu je šlo zelo slabo, je ustrajal na tistem, ker je bilo to njegovo, pa tudi, če je majhno slabšo živel kot nekje druge, ampak bil je na svojem, bil je doma in živel je od dela svojih rok. Zdajšnjo okolje pa mladini na nek način govori, zabavaj se, čim manj delaj, da boš pa čim lepše živi. Več ni tega duha. A ne? Delaj toliko časa, koliko se ti splača. Ne? Žal, saj nas so na fakulteti učili, da veterina je medicina, ampak je malo drugače, kot je humana medicina. Ker tam velja rek, mi zdravimo, dokler se zdraviti da, veterinari pa zdravimo, dokler se zdraviti splača. Zdaj pa ta problem, oziroma to geslo, prišlo že praktično v vsakdanje življenje. Tudi v humano medicino stari ljudje so postali breme. Tako se govori. Eutanazija je prav zaradi tega nekje na pohodu, ker pod krinko, da nekdo trpi, dajmo mu pomagati. V bistvu pa zasluži nekdo na ta račun, ne, ker je manj stroškov. In ta pogled mladih je treba usmeriti nazaj in dati vrednote na drugo področje. Jaz bi se zdaj tukaj navezal na kulturo. Prej smo imeli tisto splošno kulturo, kot jo vsi razumemo. Ampak 8. februarja na kulturni praznik je imelo Društvo cikorejcev Slovenije občni zbor. In tam je predsednik, delovni predsednik lepo poudaril, kultura smo ljudje in pokrajina, ki jo ljudje ustvarimo. Tudi to smo kultura in tukaj lahko vidimo, kaj smo vse mi prejeli od naših prednikov. To kulturno krajino,
ki je ostala. Se pravi, te ljudje so obdržali tudi avtohtone pasme, ki jih je prejšnji sistem sistematsko zatiral. Zgradbe so večinoma še ostale resne v takem številu, kot bi si želeli. Tudi v vaseh je bila na nek način spodbujena moderna gradnja, ne pa obnavljanje starih tipičnih zgradb. Ne. In to miselnost, ki se zdaj razvija tudi v Evropi, ko se iščejo korenine za nazaj, pa lahko rečem strokovno tudi genski material, raznovrstnost, pestrost genskega materiala, in to miselnost, to pestrost miselnosti je treba zdaj vcepiti mladim, vcepiti ni ta pravi izraz na nek način, predstaviti in jih spodbuditi k takemu razmišljanju, kot so razmišljali že naši predniki, naši očetje, naši stari starši, naši starši. In potem bojo te mladi na nek način občutili vez iz to zemljo in bojo tudi na tej zemlji ostali. Seveda bojo pa morali tudi preživeti in nekako boljš živeti, kot so naši predniki, ker imajo neposreden pogled, kako jim gre v sosednji vasi, kjer imajo več privatnih hiš in kako tam živijo. Sprej, on mora od tega zaslužiti, ne samo preživeti, zaslužiti, da mu nekaj ostane, da se širi, da se lahko modernizira oziroma, da gre s časom in pa seveda, da ima nekaj od tega življenja, nekaj zadovoljstva, ki ga potem prenese na svoje otroke. In to, mislim, da je tisti glavni moto, ki ga bom jaz, kolikor bomo uspeli priti zraven in krojiti politiko, poskušal na nek način prenesti tudi na podeželje, da bo podeželje cenjeno, da bo izdelek cenjen. Največji problem, zdaj imamo ogromno lepih besed, kot je že Marta povedala, ekoproizvodnja, sonaravna proizvodnja, vse bomo delali reklame, obenem pa država za reklamiranje tega računa proizvajalcem. A ne? In tukaj je treba vzpostaviti sistem, da bo dejansko kupec imel možnost to hrano kupiti, ker to ni poceni hrana. Ne? Ampak je zdrava hrana, dobra hrana, doma pridelana, ve se njeno poreklo in to bo, da bo kupec lahko tudi plačal. Vse zdaj si jo želi, pa se ne more privoščiti, ne? Vse v večji meri. In tako okolje bomo naredili iz, v, če bomo v stranki, naši stranki, Glas za otroke in družine uspeli priti na te položaje. In to je, mislim, da je prihodnost tudi dobrega počutja in pa veselja ljudi v sami Sloveniji. Hvala za vaš komentar. Naša oddaja se žal izteka prehitro, prihaja k koncu. Še vaša zaključna misel za naše gledalke in gledalce, doktorica Ciraj. Jaz bi mogoče prebrala iz naše deklaracije stranke Glas za otroke in družine, kaj piše tam. Kmetijstvo in podeželje morata postati bistveni sestavni del državne pozornosti, ne pa odmaknjena na obrobje. In dodala bi še to, kmetijstvo nas preživlja in nam daje varnost. In zato mora stranka bo naredila, če bo imela seveda to priložnost, kar je mogoče, da se postavi pravo mesto slovenskemu kmetu in se mu omogoči kmetovati ter zaščiti kmetijsko zemljo. Cenjena gosta, hvala za vaš obisk v studiu in za vajene komentarje. Vam, drage in gledalke in gledalci, pa polagam na srce, da ne pozabimo na pomen kmečkega stanu, ki ohranja tradicijo, prenaša kulturo, na vse zadnje tudi vero na mlajše rodove in v tem zavedanju bomo gotovo vsi skupaj več naredili za spoštovanje in za uveljavitev kmečkega stanu v naši družbi. Spremljate nas še naprej na Nova24 TV in nasvidenje do prihodnič.